Vse je torej pripravljeno in vsak hip zdaj le pričakujemo skupino kolesarjev v cilju velike nagrade Avtomojstra. Sprint se je že začel in tole je startna številka 21 Grega Bole, kolesar italijanskega Lampreja v tej sezoni in torej dobil je današnjo preizkušnjo, da pogledam na seznam zmagovalcev, Grega Bole je bil že tule večkrat uspešen in sicer je tole v 10 letih že njegova 4. zmaga. Grega Bole iz Lampreja, torej zmagovalec današnje dirke. Naša sodniška služba pa nam bo potem postregla z rezultati tudi v nadaljevanju in kako se je razpletla sezona med kolesarji do 23. leta. V vsakem primeru Grega Bole nesporni zmagovalec.